Super je bilo. Tako lepo se že dolgo nisem imela. Midva, sama, dobra hrana, fina glasba. Marjan, to morava še ponoviti. Lahko bi že... Marjan, kaj narobe? A ti je slabo, Marjan? Na večerje v dvoje ne more nadomestiti nič na svetu. Za boljše doživetje pa je tu mobilna TV. V prihodnje raje preverite TV spored. Uporabite elektronski programski vodnik. Za hitri dostop do mobilne TV pošljite PTV na številko 1919. Samo pri Mobitelu.